Živijo in dobrodošli v Sladki akademiji. Danes bomo delali cake pope. Kaj sploh so cake popi? Verjetno jih že vsi poznate, zihar ste jih poskusili ali pa vsej nekje videli. Danes jih bomo naredili. Gre pa za lično oblikovane mehne tortice, ki jih nataknemo na palčko, oblijemo z različnimi polivi, dekoriramo s posipi ali kako drugače, skratka, res so luštni. Danes imam za vas tudi nagradno igro. Nekdo izmed vas bo prejel bon v vrednosti za 40 evrov za nakupe v Lidlu. Spodaj v komentar zapišite, katere cake pope bomo danes ustvarili in izrazite svoje strinjanje s pravili nagradne igre. Zdaj pa najboljše, da se kar lotimo dela. Danes bomo naredili enostavno, ampak zabavno različico cake popov. Delali bomo emoji cake popse, ki jim bomo dodali okuse čokolade, banan in arašidovega masla. Vzel bom pa kar čokoladen biskvit oziroma temen biskvit, ki ga bom nadrobil v skledo. Za uporabo cake popov lahko uporabimo kupljen biskvit, lahko pa tudi sami spečemo biskvit. Prednost tega, če ga spečemo sami, je ta, da lahko okuse in arome dodajamo že v sam biskvit. Kupljen je pa takšen, kot je. Namesto biskvita lahko uporabimo tudi kakšne piškote, recimo, če bi želeli bolj zdravo različico cake popov, recimo presno, bi zmešali oreščke in suho sadje. Poleg piškotov bi se dobro obnesli tudi še kolači, kakšni stari mafini, ki so za porabiti, pa tudi potico sem že uporabil v cake popih in je prišla res super. Torej, kaj sploh potrebujemo za pripravo cake popov? Osnova je biskvit. Na to potrebujemo kremo. Te kreme bodo dodale različne okuse in tudi strukturo. Naslednja stvar je vsekakor čokoladni obliv. Lahko je bela čokolada, mlečna ali temna čokolada. Dobro je pa uporabiti kuverturo. Potem bomo potrebovali dekorativne elemente. To so različni posipi. Lahko so sladkorne dekoracije, lahko so oreščki, lahko imamo kakšne dekoracije z fondanta, karkoli v bistvu nam pride na pamet. Tukaj se lahko res fino igramo. In na koncu rabimo seveda še palčke, ki bojo zadevo držale po konci. Poleg biskvitne osnove bomo potrebovali še kremo, ki bo vse skupaj zmehčala, povezala in dodala okuse. In mimo grede, kadar delate cake pope doma, ali pa če delate za druge, nujno dejte gor rokavice, če delate pa sam za domače, lahko pa tudi brez, ker masa se najlepše dela kar z rokami. No, gremo nazaj k našim cake popsom. Torej, mi bomo namesto kreme uporabili zrele banane, arašidovo maslo, slano arašidovo maslo in za hrustljav element bomo dodali še koščke čokolade. Lahko bi pa uporabili tudi kakšne druge stvari namesto te kreme, recimo slaščičarska krema se fino obnese, najbolj pogosto uporabljeni so verjetno razno razni ganaši. Dodamo lahko maskarpone, mleko, sladko smetano, sladke sadne pireje, kaj bi še lahko dodali noter, marmelada se tudi fino obnese. Skratka, vse, kar bo povezalo biskvit v tako kroglico, ki se ne bo lepila na dlani, ko jo bomo oblikovali. Zdaj se pa kar lotimo oblikovanja. K nadrobljenemu kakavovemu biskvitu dodamo banane, arašidovo maslo in vse skupaj premešamo kar z rokami, tako da se začne masa povezovati. Kreme vedno dodajamo postopoma k biskvitu, zato ker tako lahko uravnavamo sočnost naših cake popov. Nočemo preveč sočnih cake popov, ker če bojo pretežki, ne bojo držali oblike in tudi lahko se nam posedajo, ko bodo na palčki. Ravno zato smo na začetku dali na stran nekaj biskvita, tako da lahko z njim uravnavamo. Jaz imam recimo zdaj čist fino kremo in mi je zelo všeč. Kako veste, da je ravno prava? Tako da se ne lepi na dlani. Ne? In da seveda ni premehka, no. Pač malo grifa rabite, ampak če boste sledili temu receptu, vam bo ziher uspelo. Zdaj pa čas, da dodamo še hrustljav element. Tukaj imam hrustljavo čokolado, čokoladne koščke. Dodal sem jo pa zdaj proti koncu, zato ker ne želim jo preveč zdrobiti. Ne hočemo, da ostane še kakšni lističi, tako da od tle naprej jo probamo čim bolj nežno umešati v maso.
namesto čokolade bi lahko dodali tudi mogočke drobno nasekljan banan in čips. To bi bilo tudi fino, ko imamo kombinacijo čokolada, arašid in banana. Kar se tiče pa kombinacij okusov, je pa tako, da jaz dostkrat testiram, da si pripravim večjo količino biskvita, ene par različnih krem in pa lahko zelo hitro manjše porcije naredimo in vidimo, kateri okusi nam pašejo skupaj, kaj sploh želimo v naših cake popih, komu jih bomo konec koncu ponudili in kaj je nimo všeč, kaj je nam všeč, skratka, eksperimentirajte, igrajte se. To je cel smisel cake popov, če mene vprašate, res so zabavni. Pa začnimo z oblikovanjem kroglic. Jaz jih najraje tehtam, delal bom 25 gramske kroglice. Tako bomo imeli vse enako velike. Kroglice preprosto svaljkamo med rokami, dokler ne dobimo okrogle oblike. Preden oblikovane kroglice postavimo v hladilnik, vanje zapičimo še palčke, pa si poglejmo kako. Cake popi so sedaj oblikovani in sedaj potrebujemo samo še palčke. Surprise! A ne tebe. Ampak te palčke. Palčke so ful različne in ko se odločamo, katere bomo vzeli, moramo biti sam pozorni, da načeloma so zelo podobne palčkam za lizike. No, pejte že, no. Pejte, no. Te palčke. Mora biti zelo podobne palčkam za lizike, fino je, da niso pretanke, ker nam bo cake pop dol zdrsnu. Če nimamo palčk, lahko uporabimo tudi slamice, ali pa mogoče v skrajni fazi tudi tune na bodala za ražniče. Bodte pogumni. Skratka, palčke, te naše, nimajo nobene podpore. Nekatere boste videli, imajo tle takšen krogec, ki v bistvu drži težo cake popa, da se ta ne poseda. Mi bomo pa to zdaj naredili s čokolado. Tukaj imam stopljeno čokolado, belo čokolado za kuhanje. Ta je ful fina za uporabiti za oblivanje cake popov in za tole našo podporo, zato ker ima dodano rastlinsko maščobo, ta je pa malce bolj stabilna pri sobni temperaturi in bo vse skupaj precej lažje zadelati. Ne? Zdaj pa čist preprosta zadeva. Tole palčko kar fino pomočimo noter, takole, da imamo res en tak lep kos čokolade. Zdaj pa vzamemo cake pop in jo čist navpično zapičimo noter. Zapičimo pa kar daleč, tako čez polovico in poglejte. Naredi se nam takšen disk, ki bo v bistvu, ko se bo strdil, nudil podporo cake popu. Preprosto, a ne? Zdaj pa to ponovimo z vsemi, pa hladilnik z njimi. Cake popi so zdaj oblikovani, zdaj jih sam odnesemo v hladilnik za pol urce, tako da se čokolada sledi, pa tudi cake popi. Vmes pripravimo dekoracije, čokolado pobarvamo na rumeno, pa še kakšne fondant dekoracije bomo naredili. Delamo pa emojije. Zdaj je prišel čas, da pobarvamo čokolado. To je precej preprosta zadeva. Tukaj imamo enako čokolado, kot smo jo prej uporabili za palčke. Torej, čokolado za kuhanje. In sedaj bomo dodali noter rumeno barvo, tako da bojo res kajni sonci, k emojiji so tudi rumeni, k Simpsonovi. Pri barvi je zelo pomembno, da izberete takšno, ki je primerna za barvene čokolade. Ne sme biti na vodni osnovi, ker se voda pa čokolada res ne marata. To lahko preberete vzadaj na sestavinah pa barvah, pa boste videli, če je primerna. Jaz imam barvo v prahu in še ena stvar, ko je pri barvah, res jo dodajamo postopoma in pomalem, zato ker so pigmenti različno močni in ene barve vam ful hiter pobarvajo, ene malo počasnej. Če boste dodali preveč barve, vam bo potem obarval tudi jezik. To se meni že večkrat zgodilo, če se vam, ne se sekirati. Preprosto dodamo malce barve in mešamo. Mešamo toliko časa, da se barva res poveže noter, da ni nobenih grudic, potem se pa odločimo, ali bomo dodali še ali ne. V našem primeru, po mojem, kar ja, zato ker rabimo res take, čist živo rumeno barvo delamo. Čokolado za obliv imamo sedaj pobarveno in ravno prav segreto pripravljeno za oblivanje. To lahko preverimo tako, da jo takole malce vlijemo in če teče v enotnem curku, bo ravno pravšnja. Čokolada namreč ne sme biti preveč gosta, ker potem bomo imeli res debelo plašč čokolade in neenakomeren obliv. Poleg tega so pa cake popi ravno prav ohlajeni, jaz jih imam zdaj že 10 minut izven hladilnika. Zdaj bom pa najprej tole barvano čokolado prelil v en visok in ozek kozarec, tako da bomo lahko čim lažje namakali cake pope.
Kako to lepo teče. Če se nam slučajno zgodi, da je čokolada preveč gosta, lahko mogoče dodamo tudi malce kokosovega olja in jo razredčimo, ali pa jo samo malce bolj segrejemo. Evo, to imamo pripravljeno. Madonna, kaj da bi barvo stanovanje. Ok, in sedaj, tukaj imam še pripravljene dekoracije iz fondanta, če sem se jih tako res potrudil narediti. In kar še potrebujemo je neko stojalo, kamer bomo položili oblite in dekorirane cake pope, da se fajn sledijo. Akcija! Rahlo hlajene cake pope sedaj pomočimo v pobarvano belo čokolado. To takole malce potapkamo, da se znebimo od večne čokolade. Sedaj dodamo še dekoracije, v našem primeru so to fondantne dekoracije. In naši emoji so pripravljeni. Ne uč me dol zlezu! Ups! Tada! Zdaj, ne vam nekaj povem, a ne? Jaz nisem to ful natančen tip človeka, jaz sem pripričan, da bo šlo vam boljš kukor men s tole mehno dekoracijo. Drugače pa lep. Ja, le kak sta lušna! Temu bom rekel Marko, to je pa Rajko. Malo so smešni, ampak dobri bo pa ful. Zdaj, ko znamo že ene cake pope, poglejmo na hitro še druge. Tokrat k vaniljevem biskvitu dodamo kokosovo moko in kokosovo mleko. Dobro pregnetemo z rokami. Za samoroge bomo potrebovali silikonske modele za lučke. Najprej takole ustvarimo lupino, kamor bomo dodali nadev. Sedaj dodamo nadev. V našem primeru je to bela linolada z koščki drobljenih mandljevih lističev. Zapičimo še palčke za lučke in vse skupaj pokrijemo. Tukaj lahko naredimo čisto ravne lučke ali pa pustimo malce več nadeva in imajo takšne le kupčke. Lučke sedaj prestavimo na hladno za vsaj pol ure. Nato jih namočimo v belo čokolado in prav tako malce potapkamo, da se znebimo od večne čokolade v prelivu. Vse, kar je preostalo, je še dekoracija. Tukaj imam fondantne dekoracije, ki sem jih združil z nekaj kupljenimi očmi, tako da bo bolj zabavno. Odločitve, odločitve, odločitve. Rajko z okusom čoko banane, pa malo arašidov, ali Valentina z okusom Rafaela. Napišite mi spodaj v komentar, koga bi raj vi, Rajkota ali Valentino? Jaz bom pa zdaj kar oba. Lepo se imajte. Rajko je ful dober. Moj favorit je Rajko. Uživajte in se vidimo čez 14 dni. Čau, čau.